Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Reci mi tiho, tiho, reci mi najtiše. V Sloveniji te dni pomagajo številni posamezniki, podjetja in države. Vsem skupaj in vsakemu posebej smo neizmerno hvaležni. Večina pomoči prihaja potiho. Ena pomoč pa odmeva, če ne celo grmi. Vihar v kozarcu vode. Vi pa gledate 112. oddajo tretje sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali Čeferinomanija. Zakaj imajo mediji raje Čeferina kot Janšo? Šarca ni več, zdaj gre za Čeferina. Ali smo dobili nov obraz v politiki, nam bosta povedala naša stalna komentatorja. Miran Videtič in Tino Mamić. Dobrodošla. Zdravo, zdravo. Živjo. Tino, Miran, Čeferin ne zdrži več. Čez vikend se je utrgalo, no vsaj nitka, tudi Matjažu Nemcu. Zato moje prvo vprašanje, kako vidva še zdržita? Tino. Meni je lepo, jaz težko... Ti si že čez to fazo, tebi je že lepo. Ne, tako... Ne, veš, Tino, imel, je, ko se utopiš, je tudi utopito lepa, pol, ko se nekaš upirati, je, je to lepa smrt. Ampak izvoli, nadaljuj. Tako, če živiš sam v 10. štoku v sredi Ljubljane, je verjetno ena. Ne? Če pa živiš tukaj na Primorskem, ker si z družino, tu je privilegij, da je vsa družina skupaj, že par dni in ne moramo nikamor iti, da se tudi moramo posvetiti malo bolj otrokom in meni je lepo, ne? Res mi je lepo, tako da se, res se ne pritožujem. Ampak jaz mislim, da Matjaž Nemec ni kosil v Ljubljani okoli bloka, Miran, da je to pač nekje doma v Novi Gorici je kosil, ko se mu je nitka strgala. Kaj ja, lej, enostavno zgleda, da ob situaciji kot je človek se prijel domačega posla, jezen na težave in enostavno je očitno želel deliti to svojo nesrečo tudi z vsemi ostalimi, torej z slovensko javnostjo. Svit je bil po moje oceni neprimeren v situaciji kot je. Ne? Mhm. Tako da enostavno, če lahko rečem, mnogi so že počeli. Ja, ker je to normal, ne? Se strinjate, da rečeš, če lahko kupim kruh, zakaj ne morem kupiti nitke za kosilnico? Ja, seveda, glej. Mislim, jaz tega ne bi pisal. No. Ja. Mata pa tudi Čeferin pa Matjaž Nemec še eno skupno točko, ne? Namreč Matjaž Nemec je kandidiral za predsednika Nogometne zveze Slovenije, neuspešno, Aleksander Čeferin pa je bil predsednik Nogometne zveze Slovenije, prednje je postal predsednik UEFA, se pravi Evropske nogometne organizacije. No, ta vikend je dal precej odmeven intervju za športni tabloid Ekipa. In zanimivo je, kateri del oziroma katere izjave Aleksandra Čeferina so v Ekipi izpostavili, ne? Recimo na naslovnici. Oziroma kot highlight, nekako pač glavni poanto tega članka. Ne? Zelo sem se izpostavil in veliko tvegam, upam, da bo vlada dovolj odzivna, sicer bo to močno škodilo mojemu ugledu. Ne? Zdaj, če bi bili zelo nesramni, Tino pa Miran, ko tole beremo, bi se lahko rekli, ljudje umirajo, cela država je v samoizolaciji, Čeferina pa skrbi njegov ugled. Kako je s tem? Dobro, da je naslovnica velikega formata, da je njegov ego bil, da so ga lahko dali na celo naslovnico. Ne, sej, jaz mu po svoje celo verjamem, a veš, v igri teh velikih imen, kjer se on zdaj giblje, verjeten, če bi se dogajale kakšne zavrnitve ali pa neodzivnost vlade, bi verjetno res, verjetno ne, ne bi škodval njegovemu ugledu, bi pa mogoče celo Slovenijo ali pa vsaj del politični del Slovenije gledali nekako čudno. Tako da jaz mislim, da tle je bila njegova ocena, upam se trditi, pretirana, verjetno namenjena precej predvsem slovenski javnosti. Tako da enostavno ta moment so bile te njegove izjave, ali pa so šle pregloboko po mojem vkusu. Ampak Tino, recimo v Ekipi so tudi zapisali, da gre za intervju, ki trese Slovenijo in svet. Zdaj si ti čutil ta potres? Ja, na Vipavskem je bil en dan potres, ne? Ampak ne vem, če je bilo ravno takrat. Ne, jaz mislim, da je tukaj, kot sem že prej rekel, ne, tukaj gre za en zelo velik ego in
zato tudi tako nastopa, ker je zelo nenavadno, recimo, da en človek na enem takem položaju nekaj zrihta za svojo državo in pol to javno objavi in pove. Teh stvari se ne pove. Ne? To je dejansko že na meji korupcije, ne? Da ti kot funkcionar nogometne zveze sveta oziroma Evrope zrihtaš svoji državi nekaj. Ne? Ti, on ni predstavnik Slovenije tam v UEFI, ne? Ampak je pač predsednik vseh, če rečem, nogometašov Evrope. Ne? Zato ne sme delati za parcialne ali pa za svoje interese. Zato je malo, mi je bilo prav nenavadno. To bi dejansko bilo, za, na, ko sem rekel, na meji korupcije. In zato se takih stvari se dejansko ne govori. Da je pa to povedal, je očitno nekaj drugega posredi, mogoče prav ta samopromocija oziroma promocija strani novinarjev, ki so, se, ki so jo začeli. No, jaz le celo mislim, da je večja šizofrenija pa euforija zavladala ravno pri teh, ki jih je omenil Tino, pri teh novinarjih. Kdor pozna Aleksandra Čeferina, jaz sem imel priložnost parkrat biti z njim, je zelo prijeten sogovornik, ne daje občutka, da potrebuje neko lastno promocijo. Lahko, da je bilo to v dobri nameri povedano tem novinarjem tako, v ofu recimo celo, mogoče, in se je potem ta zgodba napihnila iz preprostega razloga, mi se pogovarjamo pa z Aleksandrom Čeferinom, predsednikom UEFE. Tako da, jaz ne vidim, torej, jaz mislim, da je celo njemu zdaj malo nerodno no, v tej situaciji, kaj je nastal, da enostavno ga že, bom rekel, vidijo kot novega predsednika vlade in podobno. Jaz ne bi, enostavno si ne predstavljam, da bi predsednik UEFE, da bi bila njegova naslednja stopnička politična aktivnost v državi, kot je Slovenija, se pravi v majhni državi. Jaz mislim, da so njegove poti k večjem logično bi bilo na FIFO in potem, ne vem, v penzijo. Ne? Tako da enostavno se mi zdi, da so ga bolj te neki mediji in pa samo vklicani, bom rekel, twitteraši in pa influenceri naredili kot neko novo politično zvezdo. Seveda, v lastnem interesu pač iščejo novega gospodarja. Očitno so Šarcem zgubili dosedanjega gospodarja in treba je najdeti novega gospodarja in mu že zdaj, bom rekel, podložnost in ponižnost povedati oziroma izdaviti nekakno. Ampak sedaj, da ne bo nesporazumel, vse tega mu ne zamerimo, ne? Da rihta pač ta zdravstveni material ne, za Slovenijo. To smo mu hvaležni. To je super. Ne? To je super. Tisto, kar je recimo meni bolj nenavadno ali pa precej nenavadno, je pač te njegove izjave, ki jih zdaj daje. Ne? Ok, Miran se strinja, mogoče je res pač v mediji zlorabili to njegovo, ne vem kaj, benevolenco. Ne? Ampak lej, pravi, to je zdaj TV Slovenija izpostavila. Ne? Ne morem več gledati te apokaliptičnosti. Ne? Potem je rekel, a veš, poklical sem svojega prijatelja Jacka Maja. Prej smo rekli, veliko tvega, mi izpostavil sem se, moj ugled je na kocki. Ne? Tino, kaj nam zdaj to vse skupaj pove? To je karakterna lastnost človeka. Ja. No, okay. No sej, ampak zakaj recimo je ravno zdaj prišel na plan ta karakter, ker se strinjam s tabo, Miran, jaz ga sicer osebno ne poznam, ne? Čeferina, da ni prej dajal takega vtisa ravno. Ne? Zakaj je po vajnem mnenju zdaj ravno prišel ta del njegovega karakterja naprej? Pa, lej, mogoče... Je tudi, aha, Tino, kar izvolja. Vprašanje tudi, kako se on, kako bi rekel, kako se on počuti v tej pisarni, v kateri je. Ne? Če mu ni vse skupaj malo preveč, če rečem, stopilo v glavo, da ko vidi posebej to politično elito, ki je dejansko nastala iz neke negativne selekcije v Sloveniji. In ko vidite polpismene ljudi v Sloveniji, ki nam vladajo, ima lahko tak, kako naj rečem, občutek več vrednosti. Ne? To res ni težko imeti občutek več vrednosti pri raznih Šarcih, Cerarjih in Bratušek. Torej, politikih, ki dejansko niso nimajo niti približno dovolj sposobnosti, da bi lahko bili na tako visokih političnih mestih. Lej, sej, če mogoče, Ljuš, samo še to. Ja. Ne? Lej, enostavno človek je verjetno zdaj cel mesec v Sloveniji, ne? Tega verjetno ni vajen, verjetno je tudi dobrohotno hotel dati kakšno izjavo. Se strinjam s teboj, ne? Zame je prestopil
prak dobrega okusa z zadnjimi izjavami. Tiste prve bom pa rekel tako, ne, a veš, Aljuš, lej, mi imamo pač privilegij imeti predsednika UEFA, ne, in ko je dal prvi intervju ali drugi intervju za Pop TV, se je v glavnem govorilo o tem, kako rešati, ne vem, nacionalna prvenstva, kako rešati Champions League, kako rešati, skratka, vse to, kaj bo z evropskim prvenstvom. In tle, meni je bilo to všeč, ne, kako rešati, ne vem, belgijsko prvenstvo, kjer so proglasili že prvaka in podobno. Ampak tle bi on mogel narediti piko, a ne? In ustati pri tem. Ne? Vse tisto, tiste vrednostne sodbe o črnogledosti in podobno, se mi zdi, da so bile pretirane ali pa nepotrebne. Čeprav po svoje je tudi, ne, pozval ljudi, ne, naj zaupajo, ne bom ga citiral, ampak naj zaupajo vladi, da celo izpostavil je par ministrov in podobno. Tako da jaz bi rekel, da ni on vnašal nekega nemira v to politično družbo, in kot si prav ugotovil, ne, politični nemir so vnesli ravno tisti, ki, predvsem na levici, ne, ki iščejo novega mesijo. Ne. Tako da, se pravim, vprašanje, kako se ta moment počuti Aleksander Čeferin. No, sej, če pa se je pustil zlorabiti, ne, en predsednik UEFA, tem, v katerih ti praviš, Miran, je pa to tudi problem za njega. Aljuš, ne, a veš, ja, sej, kaj naj pa naredi, ne, dobrohotno daš izjavo, mediji prižgejo ogenj in potem se to širi, ne, tako da enostavno, No, demanti intervjuja vredno lahko daš, lahko, ne? Demanti, ali pa sej, v glasu se bi pa s kakšno besedo, ne, pogasil to vse skup, lahko pa, da mu tudi malo paše, no, ta promocija, ta moment. Ne, ker Tino je od nas treh najbolj tiskano medijski človek, ne, Tino, kaj bi se zgodilo, recimo, ti si zdaj, recimo, ne vem, Martin Odlazek, se pravi, lasnik praktično dnevnika ekipa, ali pa odgovorni urednik, se ni važno, in pokliče Aleksander Čeferin, ne? Kako bi ti zdaj odreagiral? Po tem, ko si že objavil intervju z njim. Ne? Ja, novinari bi bili, ko bi rekel, da ne bom kaj grd ga rekel. No. bi se ti strgala nitka, tako kot Matjažu Nemcu. Ne, gotovo, da je to eno tako ime, ko posebej spet pri novinarjih je ravno tako ta negativna selekcija. In ko ko prije potem nek polpismen urednik, ki dejansko ne bere tujih časopisov, ki ne pozna nič, kar se dogaja v tujini, in da se potem pojavi na telefonski zvezi na drugi strani neka močna osebnost, se ta tukaj seveda, kako ne rečem, da ne bom. Ok, bomo pustili gledalkam pa gledalcem, da si sami predstavljajo, kaj se zgodi. Se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem Čeferino manije. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Miran Videtič in Tino Mamić. Pogovarjamo pa se o Čeferinu maniji, oziroma zakaj imajo mediji Aleksander Čeferina raje kot Janeza Janšo. Miran, Tino, da razčistimo še to Čeferinovo dobrodelnost, pa te njegove medijske nastope, preden gremo na njegove morebitne politične ambicije. Ena primerjava, recimo, se mi je porodila zdaj vmes v glavi, ne? Ne, Messi je dal milijon, Novak Djokovic je dal milijon evrov za Srbijo, Ronaldo je dal milijon plus svoje hotele na voljo, ampak nobeno teh ni rekel, zelo sem se izpostavil, moj ugled je na kocki, upam, da bo vlada odzivna, pa če so zadovoljili s tem, da so dali, mislim celo, da niso sami objavili, da so dali ta sredstva, ampak vsi smo zvedeli, ne? Zakaj recimo po vajnem mnenju pač Čeferin ni bil zadovoljen s tem, da bi dal in bi bil tiho, ampak je šel še korak, dva, celo tri dlje? Lej, sej, koliko smo že ugotovili, ne, športni tednik ekipa ali dnevnik ekipa je pač tabloid, ne, in vprašanje, v kakšnem kontekstu je bilo to sploh povedano. Če je bilo to povedano na način, da se to objavi na tak način, je zame primitivno. Če pa je bilo to povedano v nekem ofu, kjer so potem želeli biti mediji bolj čeferinovski od Čeferina in to šli objavljati, najmanj, kar bi, torej na njegovem mestu bi bilo meni najmanj, kar bi bilo neroden, in če že ne bi klical urednika tako, bi ga nekje mogoče pa pocukal za rokav pa mu rekel, seveda, to je pač
iluzorno pričakovati od tega, da bo predsednik UEFA urednika guncu za rokav, ampak lej, vprašanje, kaj je bilo res tle. No? Absolutno, absolutno imam jaz bolj na sumu to, da so, da so te novinarji ekipe želeli biti strahovito ustrežljivi do njega. No? Tino, kaj ti misliš? Jaz bi vseeno rekel, da pri Čeferinu je že preden je šel na UEFA, je bil vedno malce samovšečen in malce aroganten, ne, v nastopih. Tako da to, ta njegova vehemenca danes mi ni tako grozno nenavadna. Bi se pa strinjal, zato ker kolega tudi dost bolj poznate stvari, da je verjetno res kombinacija, da je pač nekako, če rečem, nasedel tudi novinarjem, ne. Verjetno je pa on tudi, on ne ve, ne, kaj se bo zgodilo tudi na UEFI, prej ali slej se bo ta zgodba končala in je treba misliti, kaj bo naprej. Tako da gotovo, da mu gode, če ga nekdo postavlja za morebitnega bodočega premijeja ali predsednika vlade. Ne? Tako da ne glede na to, da je Slovenija razmeroma nepomembna država, ampak mandatar je mandatar, oziroma predsednik vlade, vendarle to je funkcija. Ne? Lahko, sem še ta stavek mogoče, Ljuš, lahko da gode, ne? Ampak poglej, dajmo vzeti primer enega Putina. Ne? En Putin bo Aleksandra Čeferina kot predsednika UEFA sprejel v Kremlu z vsemi spoštovanji, vsemi, bom rekel, torej, na najvišjem nivoju, ne, predsednika ali pa predsednika vlade Slovenije, pa vprašanje, torej, vprašanje, ja, Šarc, če ga bo Moskva videla. Šarc ga ni videl, ko je šel. No, si to ti hočem reči, ja. Ne. A veš, tako da jaz mislim, da se tega tudi Aleksander Čeferin zaveda, ne, da kot predsednik UEFA ima dosti daljši in pa večji domet, kot pa bi imel kot predsednik, ne vem, vlade Slovenije ali pa predsednik države. No. Jaz moram reči, da sem tukaj malo razdvojen. Ne? Po eni strani se mi zdi, če imaš ti 1,33 milijona evrov letne plače, ne? Če imaš koliko, ne vem, neomejeno porabo na službeni kartici 2000 evrov na dan, čeprav vem, ne? Pa se ti ja fučka, recimo, kaj si, pač nek športni tabloid ali pa kdorkoli v Sloveniji misli o tep. Ne? Po drugi strani pa se mi zdi, Tino, če bi Čeferin hotel pač na nek način tukaj se zdaj oglasiti v Sloveniji, zakaj enostavno ni pač dal intervjuja za neko televizijo in rekel, ljudje, zdržte, smo pač zmagali bomo, smo pred koncem, vidimo luč na koncu tunela, ne? Jaz sem tu za vas, ustanite vi doma za mene, če malo prefriziram to, kar zdaj gledamo, ne? Pri zdravstvenih delavcih pa policajih in folk bi bil ekstatičen, pač popularnost bi mu šla, glih tako v nebo. Zakaj recimo je mislil, da more reči, da zdaj on ne more več gledati te negativnosti v teh javnih nastopih in da bi da vseh ministrov in predsednikov vlade pričakoval drugačno obnašanje? To je izjava človeka, ki gleda preveč arogantno na stvari. Ne? To je tip človeka, ki je, ne vem, preveč pameten, ne? Oziroma ki se dela bolj pametnega. Tako da je to, po mojem, je to stvar njegovega karakterja. Po drugi strani pa je zdaj tudi vprašanje, kako je časovno. Ne? Mogoče, da zdaj res nima kaj delati in potem, ko človek nima več kaj delati, dela tudi mogoče kakšne stvari, ki tudi neumnosti, no? Torej, poveš več, kot bi sicer. Tako da, ampak jaz vendarle mislim, da gre pri njemu, da je v ozadju, da je ambicija, oziroma tista, in vedno imaš več želez v ognju, nikoli ne veš, kdaj bo, kdaj ti pride prav, ne? Tudi kariera v Sloveniji, ker vemo, da so nekateri ljudje so tudi zelo visoko prišli in potem padli, ne? Ko so tudi pri nas imamo primere, ko je, ne vem, Šarc ali pa kakšen tak, ki je bil na vrhu in potem je padel in nikoli več se ne bo pobral, ne? Nikoli več ne bo prišel na en tak položaj in je to zelo težko. Tako da z tega stališča je fajn imeti več želez v ognju in pol se te nič ne stane, ne? Če se malo pojavljaš v slovenskih tabloidih. Miran, to, da je Slovenc predsednik UEFA, je fenomenalen dosežek, praktično neponovljiv, ne? Ampak koliko je recimo trden položaj Čeferina na čelu UEFA po tvoje? Je tako, kot mi Slovenci mislimo, se pravi, da je bok i batina, ali vendarle ni vse tako, ko bi rekel, idealno tam? No, jaz lahko sem špekuliram, ne, in po tistem, kar se pogovarjam ali pa s svojimi nogometnimi prijatelji tudi iz tujine ali pa kar je zaslediti v tujih medijih, na slovenske jih ne moreš se zanesti. Ne. Poglej, jaz mislim, da on, kar je bok in batina bil, zdaj, ali bo to še vedno ali ne, je odvisno predvsem
od tega, ko bo ta kriza minila, ko se bo razčistilo, ključno jaz mislim, da bo za njega vprašanje te dve tekmi Champions League, se pravi v Bergamu Atalanta Valencia, kjer je kljub dejstvu, ne, da je na isti dan, mislim, da je bilo na isti dan razglašena strani WHO-ja pandemija, se ta tekma odigrala z gledalci. Ne. Ja, vprašati spremljamo... se, župan Bergama je rekel, da je to bila biološka bomba, ki je raznesla virus po Italiji in Španiji. Jaz sem prepričan, ne, da če se bo tle na kakršen koli način ugotovila odgovornost UEFA, zdaj jaz ne vem, kako to šiba pri njih, ima on diskrecijsko pravico ustaviti tako tekmo ali ne, ali je to nek organ, ki... Če lahko pokliče Jacka Maja, prijatelja svega. Ja, okay, ne, ampak dejstvo je, da če bojo tuji mediji, predvsem angleški, predvsem, bom rekel, italijanski, španski, zavohal minimum možnosti, da ga lahko rušijo, ga bojo šli rušiti. Vprašaj, ali bo to... sam da razložiš gledalcem, ja, zakaj ga recimo oni ne marajo že odprej, če te prav razumem. Pa ne vem, mislim, glej, dejstvo je, da on ni bil njihov kandidat, ne, v samem začetku. Tako da enostavno Aleksander Čeferin je prišel na čelo UEFA, da smo si najasnem, jaz sem podperil to osebno, ker vendarle je bila bilo potrebno, da se je tisto skorumpirano vodstvo pod, ja, vsi smo navijali, pod platinijem, tako, ne, cela Slovenija navijala, umakne in jaz mislim, da on je prinesel nek nov veter, tudi videl si enostavno, zato se tle ne strinjam, da ima ta egocentrično lastnost, videl si tudi na finalih, kako on razdeli te medalje, ne, kar se da hitro, da zgine z tistega odra in da prepusti odr tistim, ki si to zaslužijo. Ampak, da se vrnem k temi. Moja ocena je, da je njemu absolutno sporna ta tekma, torej njegovo prihodnost bo vsaj zamajala ali pa bo na preizkušnji njegova prihodnost na čelu UEFA prav zaradi te tekme. Vprašanje je, na kakšen način se bi lahko torej Italijani, Španci, pa še kdo bo verjetno predstavil lonček, lotil tega. Meni je eden od mojih prijateljev iz vzhoda, ki je na dnevnem nivoju v nogometu, včeraj ali predvčerajšnjem, dejal, ne, da se bo počakalo, da ta kriza vsaj v tej obliki, kot je, mine in potem absolutno bo UEFA torej vprašano po odgovornosti za Bergamo. Tako da, lej, njegov mandat je do leta 2023, če ga bo odpeljal, mislim, da ni realno potem, da bi razmišljal o slovenskih volitvah. Če bi se pa karkoli prej zgodilo, pa ok, tudi to je možno, ker potem bi bil to nekak nečastni odhod iz čela UEFA in potem bi verjetno pa res razmišljal tudi o kakšnem scenariju v Sloveniji, kar bi pa, verjemi mi, absolutno pograbil vsi te, kar sem ti že prej povedal, novinari, poslanci, ki nimajo po Šarcu več kam, twitteraši, ki se jih financira na neznane, torej na netransparentne načine in podobno. Seveda on pa bi bil lahko njihov misija. Bi bilo pa zanimivo, ne, če bi v enem momentu ta Aleksander Čeferin, ne, ob dejstvu, da se je odločil za slovensko politiko, pa povedal, da pa se lahko vidi v koaliciji z Janezom Janšo. Ne. To bi bilo pa zanimivo potem, kakšen odnos bi te isti mediji, te twitteraši imeli do njega po taki izjavi. Ne? Uh-huh. Ja, to bi bilo še bolj zanimivo. Ampak Tino, ne, se, on je na nek način zanimiv lik, tale Aleksander Čeferin, ker vemo, ne, da je že javno večkrat komentiral, v bistvu raztrgal to obsodilno sodbo proti Janši v zadevi Patria. Hkrati pa vemo, da je osebno zastopal pač njegova sinova oziroma odvetniška družba Čeferin zastopa Zorana Jankovića in, sinova Zorana Jankovića, ne Janeza Janše, in pa odvetniška družba Čeferin zastopa tako Zorana Jankovića kot mestno občino Ljubljana. No, sem odvetnik, pač zastopa tistega, ki ga najame, ne? Tisti, ki ga vzame, mm-hmm, in ga brani. To ni problem, ali je to lopov ali ne lopov, ali je črn ali bel ali rdeč. Zato imaš vsi odvetniki tudi gledajo, da imajo tudi politično recimo ene in druge, ne? Da tudi na zunaj izpade kredibilen. Ne? Zato je njemu v interesu. Zdaj, pri Janševi sodbi, ta sodba je bila pa tako absurdna in tako smešna, da so ti pravniki, ki so,
ki je niso raztrgali, ki jo niso kritizirali, so sami sebe osmešili. Ne, to je tudi ustavno sodišče v končni fazi potem pokazalo. Ampak to, da kakšen resen pravnik zagovarja tisto sodbo, na podlagi katere je Janša moral iti tik pred volitvami v zapor, to ne vzdrži nobene resne kritike. Ne. Tako da to je samo v Sloveniji možno. Ej, mogoče, Ljuš, samo še ta stavk. Lej, da je pa to, recimo, kaj je to toliko završalo, ne, tudi na, bom rekel, v Sloveniji. A viš, vsej določeni volilci, kot smo verjetno ti in jaz in verjetno tudi Tino, ne, smo se mogoče v ta moment samo ustrašili, da vse preveč to zgleda enako tistemu izpred nekaj časa nazaj, ko so nam ponujali Bratuškovo, Cerarja, Jankoviča in podobno, ne? In da je tudi Čeferin na tak način, ne? Torej, da so začeli ga bildati na tak način, mogoče nam je zaradi tega malo alarm za svetu v glavah. Ne? Je pa bistvena razlika med enim Čeferinom pa med enim, med marionetami, da jih ne bom poimenoval. Ne? Jaz dvomam, da bi lahko neko politično ozadje, ne? Ali pa podzemlje v Sloveniji s Čeferinom delalo na isti način, ne? Kot je delalo s Cerarjem, kot je delalo z Bratuškovo, Šarcem in podobno. Ne? Tako da, tle, to so vse neki elementi, ki meni kažejo, da ne verjamem, da bi bil predstavnik novo imeno. Tako. Na kjeri je bolj za želje novinarjev. Zdi se mi, da gre tu bolj za želje novinarjev in medijev, ki so ustvarili iz nič in Cerarja in Šarca, da bi zdaj ustvarili pač neko drugo figuro in dejansko ni niti jasno, da Čeferin ne bi šel, razen če bi ga recimo vrgli iz UEFA ali kaj tazga. Pa se vama ne zdi, da je itak mogoče njim vseeno, sam da ni Janša, da je pomembno sam to da Janša. Ja, pa štem, pač ne vem. Ne, viš kaj, jaz lepo vidim, ne? Jaz te vidim, poglej, novinari imajo malo smolo, ne? Poglej, oni vidijo zdaj recimo enega Karbo, vidijo eno Jovevo in verjetno je cel kup nekih novinarjev, ki bi si podobne karijere želeli. Ne? Zdaj pa, če hočeš biti Karbo, moraš biti saj malo blizu SD-ju, če hočeš biti pa Jovevo, pa približno nekako... Se moraš pa sam lepo smejati. Ja, pa biti malo blizu bivšega premijeja, ne? In ti celo uspe. Ne? In zdaj očitno so tudi nekateri drugi novinari začutili, ne? Da bi pa to, recimo, bildanje Čeferina in morebiten prihod v Čeferina v slovensko politiko, ne, pa tudi njim ponudil neko karierno priložnost izven tega ceha, ki danes ne cveti, ne, pa verjetno tudi v bodoče ne bo. Tako da, enostavno, ta zgodba se mi zdi blazno napihnjena, tako kaj je Tino ugotovo pravilno strani novinarjev. Ne. Ne predstavljam si pa Čeferina, da mu bi pa uturili neke preostanke, boh ne dej, poslancev tipa, da ne imenujem zdaj koga, ne, in bi potem on se šel slovenskega predsednika vlade z nekimi poslanci, ki jih praktično ta Slovenija 15, 20, 3 mandate, 2 mandata, 5 mandatov, ne vem kolikorkoli, more gledati, ki prehajajo iz stranke v stranko, predvsem na levici. Ne, to v tem pa jaz Čeferina ne vidim. No. Sam to, da te minimalno korigiram, Miran, ko si rekel, smo se mi trije ustrašili. Ne? Ker mene osebno zadeva, bi se ustrašil, če bi še bil v politiki. Ne? Zdaj, ko sem v medijih, sem odprl pivo, ker to je krasno za rejtinge, kar je naredil Čeferin. Ne? A ja, dobro, okej, okay, ja, okej. Okay. Ampak zanima me, a mogoče mislite, da gre za kakšno tekmovanje znotraj družine, ne? Ker vendar je starejši brat je postal zdaj ustavni sodnik, mogoče gre pa za to kakšno bratovsko rivalstvo, ne? Da bi ga zdaj rad pa Aleksander pač prehitil s tem, da bi postal, ne vem, predsednik vlade, predsednik države. Tino, imaš kakšne izkušnje s tem, ne vem, si edinc ali nis? Jaz sem edinc, zato vajo sprašujem. Jaz sem tudi edinc, tako da pol... In dva so pol gola, mrzle in bosa tle. Kaj pa, Tino? Skoraj ne verjamem na tak način, jaz mislim, da ne. Ne vem pa, kakšne odnose imajo, no, ampak to se mi zdi malo preveč banalno, no, da bi... Ok, ki ga pa vidva, recimo, bolj vidita? Ja. Kega bolj vidite, na mesto predsednika vlade ali na mesto predsednika države, če bi že hotel biti kaj od tega? Če že ne, potem absolutno samo predsednik države. Ne. Še enkrat ti povem, ne. Sej organizacijsko je verjetno, torej on je verjetno je lik za vodenje, sej v končni fazi UEFA vodi. Ne. Uh-huh. Ampak a si ti predstavljaš, mislim, veš, treba je dobiti toliko in toliko poslancev, treba je dobiti toliko in toliko sodelavcev, treba je dobiti... kdo, od kje, mislim, halo, a veš, enostavno,
enostavno... Ja, samo prosti, Mira, nekdo ga je mogel pripeljati na to UEFO, ne? Se ja, oni niso tako, pač, ja, pa, ne vem, to vrg, ni slovenska politika. Vrg ti Bučko pa je slučajno ja, padla na Slovenijo. Ti dobro veš, recimo predstavniki šport, torej, bom rekel, visoko pozicionirani levičarski politiki iz starih časov, ki so obvladovali šport, ne, še, ali pa ga obvladujejo še dan danes, so se ob imenovanju Aleksandra Čeferina na mesto predsednika UEFE tako prav zaničljivo smejali ne, njemu. Ne. Tako da ne verjamem, da bi on bil pa ravno pripravljen s temi istimi ljudmi, ki pa naj bi bili nekje torej pripadniki globoke države ali pa tega podzemlja, ne, pa sodelovati zdaj. Ne vem, men to ni logičen. Men, mislim, pol je porušil, pol je zritijo porušil vse, kar je z rokami ustvaril. No. Glej, prosti. Težko si predstavljam, da bi tak človek kot Čeferin šel na plačo 3000 ali koliko dobi predsednik vlade. Ne? To je smešno. Ne? Ker pri nas, če hočeš v politiki dobiti kaj denarja, da en toliko zaslužiš, moraš delovati koruptivno, sicer si dejansko na minimalcu. Ne? Pa se ti ne zdi, da je on že zdaj, bo na UEFI toliko zaslužil, da potem si lahko prvoš tako kot recimo Trump, da si plače sploh ne izplačuje, ne? No, eni ljudje so taki, ki tako obogatijo in se potem tako obnašajo, ampak težko verjamem, da bi Čeferin se tako obogatil, da bi se to šel, zato ker je, ko pogledamo recimo bogataš kot tak, redko kateri bogataš ni škrt. Ne? Zakaj? Zato ker dejansko bolj kot je bogat, več troši in več denarja rabi. Ne, zato gre težko najdemo tudi take primere, kot recimo Trump, da gre potem v neko službo brez plače. Ne, moraš res imeti ogromno denarja. Ponavadi pa tega ni. Se odvijem recimo pri svojem poslu. Pri bogatih ljudeh dejansko jim je, ko bi rekel, težko dobiš denar od enega, ki ima veliko denarja v žepu. Ne. Bogataši težko plačujejo storitve. Težje kot en srednji razred. Aljuš, mogoče, ja. da ti vrnem proti vprašanjem. Ne? Si ti predstavljaš ali pa ti vidiš človeka, ki se danes pogovarja s Putinom, s Trumpom, z lastniki, ultra, torej z bogataši, lastniki... Ki mu je Jack Ma prijatelj. Ja, ne? A ga vidiš, ne? Da bo pa v naslednjem koraku pa se pogovarjal, torej pa prehajal v parlament, kjer ga bojo za, prost mi izrazov, za neki vlekali razni kordiši, mesci in podobni. Ne, no. Ja, jaz osebno ga ne vidim, ampak ja, no, jaz tudi ne. Mi trije smo očitno v manjšini v Sloveniji, ki ga tam vidimo, ne? Ker po eni strani imamo ene, ki se očitno bojijo tega njegova prihoda v politiko, ne? In so dan zagnali vik in krik zaradi tega, po drugi strani imamo pa druge, ki se očitno želijo tega njegova prihoda v politiko in so tudi hkrati ja, zagnali vik in krik. Zakaj smo zdaj mi trije toliko drugačni? Ne, želijo si zato, Aljuš, želijo si zato, ker so enostavno so, lej, na dnu so, zadnje upanje, ki jim je bilo po Cerarjih Bratuškovih, na zadnje še Šarc, jim je šel, iščejo novega gospodarja. To je edini razlog, da se tako ogrevajo za Aleksandra Čeferina, za katerega se pa pravzaprav niti ne ve ideološko, kam spada ne, v končni fazi. Ja, res je, da je on že ponujal pomoč svoje zveze, položaj in to, ko je bil predsednik vlade še Marjan Šarc, še prav že dolgo pred epidemijo koronavirusa, ampak Šarc ni trzno. Ne? Takrat sta imela en ping-pong, to seveda ni bila prva novica na vseh medijih, zato ker ni bilo interesa, ampak imela sta nek tak ping-pong. Ne? Bil je Čeferin pri Slaku na Pop TV, pa mu je rekel Slaka, vas je Šarc že poklical, pa je rekel Čeferin, ne, sej moja številka je znana, jaz sem na voljo, pa je vprašal Slak Šarca drugič, če ste že poklicali Čeferina, pa je rekel Šarc, ne, ker naj se najavi na sestanek, če hoče prideti, jaz imam odprta vrata, pa spet Čeferina, ga ni poklical, ni šel na sestanek, nek tak ping-pong je bil, ne. Ampak takrat tega niso vsi mediji pograbili in rekli, lejte Šarca zavrača pomoč Aleksandra Čeferina. Ne, ti čist napačno gledaš na to stvar, ne? Ja, ti veš, kaj je Bojan Požar objavil, ne? Da mi ja, ne, sej veš, ne, oni so ga že poslušali, ne? A veš, tako da enostavno ga niso rabili za isto mizo, ne? Ja, no, Tino, kaj pa to recimo, ne, pač ta informacija, ki je res iz Požar reporta, da naj bi pač mehanik Damir, se pravi Damir Črnčec, bivši svetoval za nacionalno varnost, dal spremljati Aleksandra Čeferina. Očitno je potem prejšnja oblast, če to drži, seveda se ga bala na nek način, ga je videla med potencialnimi kandidati, ne? Ja, to potem samo to je nov dokaz, kako nesposobna in neinteligentna je bila prejšnja vlada, ne? Če je to počela, če so to mislili, da
da je on konkurenca Šarcu, ne, pol je res nekaj, ni čudno, da je šlo tako faliti vse skupaj. Ne. Mislim, pri tem intelektualnem nivoju novinarjev in politikov je vse možno in zaradi tega intelektualnega nivoja, ki je zelo nizek, se potem sploh pogovarjamo o takih temah, ko se danes pogovarjamo. Ne. Ki so bizarne, banalne, smešne. Ampak zakaj recimo bi te centri moči iz ozadja, če bi imeli interes, da pride Čeferin, oba nekako se vsi strinjamo ali pa oba sta rekla, da pač Čeferin ni tam kar en iz Šmarca, ne, se pravi ni tako vodljiv kot mogoče kdo drug, tudi verjetno ima kaj več sposobnosti oziroma očitno jih ima, ne, če vodi eno UEFO, kot pa recimo, da je prej vodil eno občino, kot je Kamnik, se je pol verjetno res ne bojo mogli izkoriščati tega njegovega mandata za te neke svoje rabote, ali pač. Pa si mi ne vemo, če si oni želijo njega za... Ne? A misliš, da si ga ne? Ja, ne vem. Lej, jaz za enkrat lahko jasen zaključek, ki ga lahko damo, je ta, da si ga želijo novinarji. Ne? Uh-huh. Ne? Plus vsi pač te lažni oziroma skriti profili razni... Gregorja Golobiča na Twitterju. Ja, ne, tako. Čisto vsi. Ja, lej. To nekaj pove, ali nič? Ja, ne vem, lahko. Ne vem, enostavno... Vse vemo, kjeri so, ne, Zala G, Svaron, ja, okay, vemo, naprej, govoriš. Mateja, Rose, ne, ne, jaz mislim, da je to v klicu bupanih. Ja. No? Se pravi, vsakdo je boljš kot Janša, ampak tudi, če pride Čeferin, ne bo verjetno jutri nasrešil Janša ali pa virusa, ampak smo rekli najprej čez 3 leta, ne, a ni to prepozno? Ja, seveda, če bo njegov mandat na UEFI zaključen poredni, torej, v mandatu, v celotnem mandatu, ne. Tino, kaj ti praviš? To so res mislim, mokre sanje ali kaj drugega? Ja, vsekakor za sanje, za želje, ki pa tudi po mojem niso usklajene z kakimi centri moči iz ozadja, ker tudi pri Šarcu, ko so ga lansirali in Cerarju, je ni bilo tako dirigirano recimo iz ozadja, ne? Je bila bolj želja. Želja novinarjev in posebej pri Šarcu. Ne? Za Šarca si težko predstavljam, da bi si ga, ne vem, en Milan Kučan zaželel za predsednika vlade, ne, oprostite. Ne? Mislim, toliko pa vseeno ocenim Kučana, da mislim, da mu je bil Šarec malo nastavljen. Da se mu je bolj zgodil. Da se mu je bolj zgodil. Ne? Tako da jaz mislim, da je tu pač čas, ko je treba govoriti o različnih stvareh, oziroma, ko ni drugih, če rečem, tem zanimivih, novinari itak ne delajo nič, hodijo samo na tiskovne konference, teh danes ni in zato se potem zmišljujejo take nebuloze. Kaj bo zdaj naslednja poteza Čeferina ali pa Janše? Bo Janša poklical Čeferina, se bo Čeferin kaj oglasil, kaj se bo zdaj dogajalo po vajnem? Gledaj, če sta iz izde kraja, torej zdaj ne več, no, ampak odraščala sta verjetno v istem kraju, verjetno se tudi poznata. In nogomet oba igrata rada. Oba nogomet rada igrata. Ni izključeno, da ste se tudi že slišali, pa da pustita in uživata ob tem prepucavanju medijskem. Tino? Ja, jaz to tako mislim. Tudi, če se bosta dobila, kar je precej logično, da bi se bosta na samem in se pač pogovorila o morebitnih, ne vem, in potem skupnik, bomo mogli počakati na naslednje predvolilno soočenje, kjer bo Bojan Požar razkril, da se Aleksander Čeferin dobiva z Janezom Janšo. Aleksander Čeferin bo pa to zanikal ali pa ne. Bomo videli. Okay. Miran Videtič, Tino Mamić, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil Čeferjanski 423. faktor na TV3. Gledajte nas v živo spet jutri, ko bomo s človekom iz prve bojne vrste komentirali, ali je koronavirus v Sloveniji pred porazom. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, komu se utrga.